Na poti z odra smo ujeli tudi gospoda Irkoliča, lepo pozdravljeni. Dobar večer. Kakšni so bili kaj občutki tam gore, ob taki množici ljudi, ob taki energiji? A veste, da je pred vsakim nastopom, če še tolikrat nastopaš, ena posebna stiska, ampak taka ustvarjalna stiska, izjemna publika je bila tlele in se je dal tist hip, ko začneš pet, te kar ponese. Kljub vaši glasbeni kilometrini verjetno vseeno vsaj kanček treme. Brez tega ne gre. Tist, ko reče, da nima čistneš treme ali pa malo mogoče, tako tist laže. A ni dober občutek, da ljudje živijo za slovensko glasbo, da se slovenska glasbo samo še vzpenja? Ja, danes tle noter je ta prava. Je ta pravo vzdušje in izjemna publika je. No. Krasno, torej, gospod Irgolič, kakšne načrte pa imate vi na svoji glasbeni poti? So še kakšni taki ustvarjalni izzivi? Ja, vse mogoče smo probali. Če si dolgo na svetu, doživiš marsikaj. Naj še dolgo traja. Hvala lepa.